Но по познаванием домашнего тренирования все от утренней до месяца 10 июня, по основному изучение тренирования все, с каждым тренированием за зеленые финансовые инструменты и тренировки на равенье, примерно за всякого предлагателя. Če si pogledamo nekoliko podrobnije današnji dan, pa morda lahko začnemo tudi z makroekonomskimi dejavniki, ki je tudi ključen faktor za to, da se danes delniški trg tudi obarvani v zeleno. Predvsem trgovinska bilanca v Kitajski je bila tista, ki je vse skupaj spodbudila k rasti, namreč na ta presežek trgovinske bilance v kitajski dominiran v ameriških dolarjih je bil skoraj enkrat tak, kot so tudi pričakovali, skratka na 47 milijard. In ta presežek definitivno vpliva na pozitivno izhodišče, tudi mora biti za pogajanje za medkitajsko in ZDA, kajti ta presežek je dobil tudi nekaj prostora za to, da se tudi v tem trenutku lahko vlagatelji morda pozitivno obnašajo. Sicer v Švici, Avstriji, Franciji in Nemčiji so danes prazni, tako da je bila nedelovni dan in posledično lahko tudi potem pričakujemo manjšo volatilnost evropskih delniških trgih. Predvsem drugače pa definitivno na ameriškem delniškem trgu, sicer indeksi oziroma futuresi so odprti, tako da zdaj, če si pogledamo dogajanje, ne vidimo dejansko, da je tudi indeks DAX prišel ravno v te odpore pri 2000 točkah, kar pomeni, da je sicer dober znak odboja, da ni to zdaj dovolj, da bi tukaj prišlo do nadaljanja rastočega trenda 1200 indeksnih točk. Zaključek nad tem nivojem, ker lahko, če se bo dejansko stabilizirali danes trgi, lahko čakamo tudi v jutrišnjem dnevu, pa potem morda do konca meseca rast do teh nivojev. Enako velja tudi za S&P 500 in Nasdaq. S&P 500 je odprl z gapom v tem trenutku in tudi v tem primeru lahko dejansko pride v naslednjih tednih tem tednu, tudi vse do zanečitve tega rekorda pri 2950 indeksnih točkah. Vsekakor je možno ta scenarij, definitivno bo tukaj zelo pomembno tudi dejavnik nadaljnih pogovorov o trgovinski borzi, pa tudi makroekonomski podatki. Zaključek tega drugega kvartala se zaključi za konca meseca in tudi s tem bojo tudi določeni portfelji verjetno zaključeni, kar se lahko zgodi tudi, če se trg prej dvigne na te ravni v pogledu naročevanja donosov v koncu tega meseca. Enako je za Nasdaq, tudi Nasdaq recimo tukaj do vrha bo manjka recimo mogoče 5%, ampak glede na izjemno volatilnost tudi tega indeksa lahko se ta nivo rasti tudi še nadaljuje. Seveda, posledično zaradi tega so tudi začeli naučevati donose vlagatelji pri zlatu. Tukaj je ravno do 1445 dolarjev za unčo, vse je tečaj zlata dvignil, tukaj je malo mogoče manjši popravek. Po mojem mnenju je dejstvo, da lahko tukaj pridemo ponovno na 1495, morda tudi niže, 1465 dolarjev za delnico. Tako da v tem pogledu je definitivno ta zadeva, lahko rečeno, tudi možna za manjši popravek. Je pa seveda to nekako povsem običajno, tudi gledamo zadika VIX-a, je to lahko tudi posledica, da se bo tukaj VIX sicer lahko sestiral tole raven, da znotraj tega nekako nadaljeval svojo, recimo, padajoč trend. Glede iz tehničnega stečeva, da ne bom zdaj to naprej govoril, da bo dejansko tako scenarij, vendar po tem, kar je sedaj pokazal, verjetno večje volatilnosti z manjšimi popravki tudi ne pričakujem. Evro-dolar je prešel nad 1.3 in kolikor bi to zadržal tudi danes jutri, se tukaj lahko obvedel tudi odboj proti 1.14.7. Se pravi, dolar nekako po tem, ko naj bi ameriška centralna banka povečane možnosti za zniževanje obrestnih mer se je seveda začelo oslabiti in naprav vsem pomembnejšim valutam in to tudi je dejansko nazorno prikazal naprav evro. Tako da tukaj, okoljub se bo ta scenarij gledal, čakamo 1.14.75. Seveda za ceno, da se okrepi ameriško gospodarstvo. Če pogledamo si Siemens, Siemens je ravno tako stabiliziral pri 103, zelo dobro odpor, tako kot smo govorili, tudi pri 100 je izjemno podporo za dani odboj. Tukaj
da 3,8% je še lufta, kar koli se bo zgodilo tudi z indeksi. Za preboj pa realno, da bo pomembno tudi tam, če se 109, da bo indeks DAX šel na 12,40, više od 12,400 indeksnih točk. Volkswagen ravno tako v tem testiranju podpore pri 140-139 evrih za delnico, možno bo nazaj proti 154 ali celo 164 in izključil. Seveda bo prodaja tudi ključna in tudi prihodki v naslednjih dneh. Moje mnenje pa je definitivno pomembno, da se iz tega naslova tudi dvigne prodaja ne samo v Evropi, ampak tudi na splošno v Aziji, kjer je eden izmed pomembnejših trgov za Volkswagen. Seveda z novim pretokom električnih avtomobilov je tudi lahko tukaj velika prednost za blagovno znamko v prihodnje. Ampak kot rečeno, bomo spremljali sproti tudi dogajanje. Intel se ravno tako pobira od tega močnega padca in tudi nekako pričakovano, in da je tudi to samo še začetek odboja na 33 in dobro 14%, pričakujemo nekje v naslednjih 6 mesecih ali celo lahko tudi prej, kako se tudi trg odvijal. Je pa tukaj veliko Intel eno izmed podjetij, ki je tudi ekstremno padlo, tudi neupravičeno zaradi potencialnega zastarovanja glede trgovinske vojne. Če se pogledamo situacijo pri Tesli, tudi ta je recimo v petek malo umirila svojo rast tukaj pri 210 dolarjih za delnico. Danes mora biti lahko spet otestira. Je pa pomembno, da bo prebila to odporo, ki bo zdaj tudi verjetno testirala. Pomembno je samo, da noben svečnik naslednji dnevni ne zaključi že predhodni, kajti to bi moralo potem ponovno pobrati in testirati verjetno podporo po 195. Koliko prebije na 210, je naslednja odpora, ki jo tukaj lahko potem tudi tečaj z velika rasti, tista resna odpora, tukaj okrog 143, oziroma 243 dolarjev za delnico, oziroma okrog 260, tista naslednja resnejša. Zagravno je tukaj potencijala za odboje tudi 13-14%, ki jo lahko pričakujemo. In ravno tako, kot je bila ekstremen padec zaradi tudi pretiranja narave ob testiranju te podpore, bo najverjetneje tudi boj sledil v enakem obsegu. Tako tudi Alibaba po meritvi tenzije je začela s pozornim odbojem, se pravi zaključek na 152, kako je dobra izhodišče za nadaljevanje rastoče katrina, tudi tukaj lahko pričakujemo odbojce do 166 dolarjev za delnico. Koliko tečaj prebije tudi nad ta nivo, je lahko možnost rasti tudi do 187 ali celo više, kar nekako na srednji rok prav tudi pričakujem. Ravno tako Apple se je izjemno katapultiral iz tega nivoja, tudi tukaj lahko pričakujemo kratkoročno testiranje 195 dolarjev, srednjeročno tudi vse do 215. Do naslednjih poslovnih rezultatov, ki bojo v juliju, je možnost tudi dosega tega in tudi na osnovi visokih pričakovanj. Tudi Netflix se je uspešno prebil in tudi zaključil nad 357, to daje dodatni zagon za morebitno odbojno rast vse do 380 oziroma 382 dolarjev za delnico. To je recimo tudi nekje dobrih 5% više od trenutnih nivojev. Če pogledamo si še Micron za zaključek, je ravno tudi pri Micronu prišlo do stabilizacije, ponovno nekako poslali s pričakovanjem in tako pričakujemo tudi pri Micronu, da bo kratkoročno ponovno bil proti 37 evrom za delnico, potem pa počasi stopnjeval rast do 44 ali celo više. Tako da moja mnenje je, da imamo v tem pogledu tudi nekako rast naprej zaokrojeno s prebojem posameznih nivojev. Po drugi strani bo pa na to veliko vplivalo tudi dialog med Kitajsko in ZDA v prihodnje. Toliko z moje strani za danes, jaz vam želim prijeten preostanek dneva, lep pozdrav do naslednjič, nasvidenje.